Živa družba! Če imate stroj za pomivanje posode, zakaj svoje umazane lonce namakate v pomivalnem koritu? Imam boljšo idejo. Dovolite, da novi Yar Platinum Plus stopi v akcijo. In se poslovite od neprijetnega predpomivanja. Yar ima ugrajen sistem predpomivanja, ki namoči zasušene ostanke hrane in opravi predpomivanje namesto vas. To je sjajno! Novi Yar Platinum Plus, naša številka ena v čiščenju trdovratnih ostankov hrane. Res je!